Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman in sem intuitivni Recharge Life Coach. Danes bi rad spregovoril o dejansko drugem nasvetu naše osebne rasti, ki smo ga ravno tako sprejeli za svojega in ga dejansko ves čas uporabljamo in se ne sprašujemo preveč, kaj dejansko pomeni in ali komu resnično koristi. To je nasvet, ključ do uspeha je, da zaupaš vase. Sliši se fantastično, samo zaupaj vase, samo zaupaj sebi in dejansko lahko boš osvojil cel svet. Podoben nasvet je, kot smo pred leti že slišali, samo pozitivno razmišljaj in potem bo vse mogoče. Za samim pozitivnim razmišljanjem, če nimam nobene kondicije, ne morem preteči maratona. Ne morem, ne vem, narediti nekega orodja, če nimam znanja. Ravno tako, če pogledam, samo zaupaj vase. Kaj naj dejansko zaupam? Če nimam v življenju nekih pozitivnih izkušenj, če nimam nekih izkušenj, da je nekdo že prej zaupal vame in da dejansko sem bil uspešen, imam se za nekaj prijet, potem je dejansko ta zadeva zelo, bi rekel, težavna. Prvi korak je, da ko smo mali otroci, naši starši zaupajo v nas. In potem korak za korakom preko majhnih in večjih izkušenj sami zgradimo zaupanje vase. Če se nam to ni zgodilo, večinoma izmed nas smo imeli v otroštvu takšne in drugačne izkušnje, imeli starše, ki dejansko niso mogli dati nam tistega, kar še niti sami sebi niso mogli in niso imeli. Zato je zelo pomembno, da najdemo nekoga, ki dejansko zaupa v nas, ki verjame v nas, ki verjame, da mi lahko. In v prvi fazi se mi sposodimo njegovo vero. Sami ne verjamemo, da lahko dosežemo rezultat, vendar imamo nekoga, mentorja, coacha, prijatelja, prijateljico, ki verjame v nas. In mi se sposodimo to vero in s to pomočjo te podpore dejansko naredimo rezultat. In potem vedno več, korak za korakom, postajamo močnejši in vedno bolj verjamemo vase. In to je dejansko ključ. Potem pa lahko verjamemo vase in ko verjamemo vase, ko imamo to vero, potem smo dejansko neustavljivi. Tako, dragi moji, zbuditi se moramo, življenje je realno, življenje je treba raziskovati, življenje pravijo, da je kruto in življenje ni fair. Ampak, ko sprejmemo ti dve dejstvi in ko poznamo vse ostale zakone, ki funkcionirajo v življenju, postane življenje čudovito in življenje lahko resnično uživamo. Enako v tem času imamo svetovno nogometno prvenstvo, igrišče je samo toliko dolgo, polčas samo toliko traja, nič ne pomaga, če daš gol izven polčasa, nič ne pomaga, če ne vem karkoli delaš, ampak, če poznaš pravila, če veš točno, kako se gibati, kako in kaj, in če imaš kondicijo, potem je nogomet ena najlepših stvari. Poglejte, skoraj cel svet se s tem strinja. Isto je življenje. Če poznaš pravila, če imaš kondicijo, je življenje ena najlepših stvari. Želim vam čudovit dan, večer, jutro, karkoli. Trenirajte in uživajte življenje.